V naslednjem videu si bomo pogledali, kako enostavno namestimo spletno trgovino na našo spletno stran. In sicer bomo uporabljali WooCommerce, ki je najbolj popularna rešitev za WordPress. Lasti si ga ista firma, ki dela oziroma ki programira v bistvu WordPress, Automatic. Tako da načeloma vemo, da je nek support odzadi in da je ogromen tim, ki dela na tem. Sam WooCommerce je zastonj. Boste pa potem videli zelo hitro, da si želijo kar nekaj upsellov vam ponuditi tekom namestitve, tako da pač do you want fries with that na vsakem koraku. Ena izmed stvari, ki so res pač v zadnjih parih letih oziroma v zadnjem letu se spremenile, je to, da je WooCommerce dobil en nov modul WooCommerce Admin, ki se zdaj avtomatsko inštalira, ampak sama namestitev je tako enostavna, da sem jaz v testni furi kar kakšno solzico potočil, koliko zelo smo se mogli matrati nekaj let nazaj, da smo postavljali WooCommerce, kjer si pač dobil 7000 enih opcij, pa 600 strani dokumentacije, zdaj pa rodi stvari. Na tej točki preko WooCommerce Admina je izrazito poenostavljena nastavitev trgovine, tako da lahko v enem slabem dnevu v bistvu imate trgovino, ki laufa. Zdaj, prvi korak, ki ga moram narediti, je, da si inštaliram in aktiviram moj vtičnik. In v trenutku, ko bo stvar aktivirana, nas bo že vrglo direktno noter v WooCommerce Admin, ki ima tako imenovanih 5 korakov, preko katerih si nastavimo vse glavne stvari naše teme. Torej, to so podatki od spletne trgovine. Zdaj naenkrat veste, kje stanujem, ker mi je avtomatsko napolnil. In pa priznam še, da sem iz Slovenije. Če boste obkljukali tole, boste dobili kup njihovih newsletterjev za vsako neumnost. Če imate preveč časa in radi berete maile, si lahko tole obkljukate, da jaz bom pa pustil to pri miru. Tale e-mail ni vezan na e-mail od administratorja, ampak je e-mail, na katerega bo prihajala pošta iz trgovine in od katerega bo pošta pošiljena. Torej, naprimer, ko bo nekdo kupil en produkt, dobi lastnik trgovine mail in dobi kupec mail. Ne? Na vsakem koraku, ne? Ko je bila uspešno narejena transakcija, potem je v obdelovanju poslano in tako naprej. Torej, naslednji korak. Želijo, če jim pošiljate vse podatke o uporabi. Jaz sem nekako alergičen na to in rečem, da ne. To je v bistvu samo informacija za njih. Ne? Tako da lahko pač date karkoli, tako da imajo oni nekak pregled, nekaj pač morate obkljukati.
In tukaj lahko že vidite prve upsele, ki jih poskušajo narediti. Torej, brezplačna verzija je izključno, če prodajate fizične produkte ali pa downloade, ne. Potem pa imajo kar nekaj drugih zanimivih stvari. Se pravi, subscription je nekakšen Patreon, torej da se nekdo naroči na vas in vas podpira. Medtem ko membership je v bistvu identična stvar, s tem, da imajo dostope do nečesa, ne. Torej, mogoče dostope do foruma, dostope do nekih videov, ki so noter, dostope do neke vsebine. Torej, membership in subscription imata isti model, ne, recurring payments, da vsake toliko se kreditna kartica ponuca, ne. Booking je recimo tudi ena zanimiva stvar. Potencial tega, da lahko komu postavite spletno stran in lahko preko spletne strani se ga bukira in tudi plača, ne. Tako da je v bistvu vse, popolnoma vse online. Potem pa imamo še to, bundles in pa customizable products, se pravi, če želimo prodajati kupčke enih stvari. Torej, kupe nekih produktov, kupe nekih filov, pač tukaj je še nekaj ekstra možnosti oziroma nekaj ekstra fleksibilnosti. Saj tudi lahko vidite, da tele stvari so naenkrat konkretno cenej, ne. Tukaj se pa že pozna, ne, da hočejo imeti $250 na leto, $199 na leto za te malo bolj fancy nadgradnje. Jaz bom izbral fizični produkt in šel naprej. Recimo, da bom imel 1 do 10 in pa da ne prodajam nikjer drugje. In bom šel naprej. Naslednji korak me sprašuje za to, da namesti 3 vtičnike. In sicer namesti vtičnik Jetpack, MailPowot in pa Google Listings and Ads. Vsaj Jetpack je zelo, zelo fajn, da si nastavite. In sicer tukaj lahko specifično enega, drugega ali tretjega obkljukam. Jetpack ima neke dodatne varnostne zaščite, in sicer ima tako imenovano brute force zaščito, ki je centralizirana. Kaj to pomeni? Da vsak neuspel poskus prijave, vsak poskus prijave, ki je ga spletna stran nekega wannabe hackerja zablokira, se potem kopira ta IP v centralno bazo in se ne bo mogel prijavljati nikjer, kjer laufa Jetpack, ne. Nekaj podobnega je tudi all-in-one security oziroma iThemes security zdaj, kjer pač imate dostop do tega, da se vse spletne strani borijo skupaj. Jetpack ima tudi zelo veliko drugih zanimivih funkcij, kot je uporaba avtomatikovega CDN-ja. Kaj to pomeni? Da vse slike prekopira na lasten strežnik in ga potem iz svojega strežnika oziroma svojih strežnikov, ki so po celem svetu, hitreje pošlje obiskovalcu, ne. Se pravi, uporaba CDN-ja, tako imenovanega Content Delivery Networka, je to, da se stvari dosti hitreje nalagajo. MailPowot je potem storitev od avtomatika za pošiljanje mailov. Torej, da se maili ne pošiljajo iz njihove, iz vaše domene direktno, ampak se pošilja recimo prek njihovega servisa in zelo lepi maili se lahko zdizajnirajo pač za uporabo Gutenbergovega urejevalnika. S tem, da kar se tiče cen, do 1000 ljudi je zastonj. V trenutku, ko greste čez 1000 ljudi, se začnejo te številke
kar konkretno višati. Ne. Če recimo uporabljate konkurenco, konkurenca je MailChimp. MailChimp mislim, da ima še vedno 2000 do 2000 ljudi za ston. Ne. Unlimited mailov, ki so poslani, ampak je limit na subscriberje. Vrnil se bom nazaj. Tole je sicer ful fajn stvar, če bi bila podprta v Sloveniji. Zaenkrat Google Listing and Ads niso. Na slovenskem tržišču, se pravi trenutku, ko boste nastavili svojo trgovino, da je v Sloveniji, vas bo potem prijazno opomenil, da pač te funkcionalnosti žal ne morete uporabljati, lahko pa spremenite lokacijo svoje trgovine in potem se bodo oglasi pojavili v Googlovih rezultatih za tisti jezik. Zaenkrat bom kar vse tri obkljukal, torej zdaj bo on sam od sebe prekopiral te tri vtičnike na moj strežnik in vse tri tudi aktiviral. Tako da, kar nekaj enih dodatnih korakov mi je, kako bi rekel temu, iščem besedo, pa se nekako ne spomnim, prizanešeno. Tukaj imamo spet nekaj lepega, kjer želijo na hitro, oziroma zelo konkretno spet dvigant, ne, spravi, če želite uporabljati kjerokoli od teh tem, prištejete še 80 evrov na leto. Ne. Jaz bom uporabljal Divi, zato ker Divi omogoča vse to in še več. Torej imamo specifične dizajn module za trgovino, ki jih bomo spoznali, tako da bom nadaljeval z mojo aktivno temo. Počakam še nekaj sekund, da se stvar naloži. In zdaj imamo še en dodaten korak, torej, ker sem vklopil Jetpack. Jetpack deluje z vašim WordPress.com accountom. Torej, na WordPress.com se morate registrirati in potem lahko povežete svojo spletno stran z svojim računom, torej, da potrdim, da je povezava med tem računom in mojo spletno stranjo dovoljena. In čez nekaj časa me končno vrže na mojo spletno stran. Ena stvar, ki je sicer zanimiva, je, da tale WooCommerce admin kar nekaj časa potrebuje, da se namesti, ker malo hecno, no. Ampak je tako poenostavilo delo z produkti oziroma z nastavitvami trgovine, da mislim, no brainer. Torej, lepo pozdravljeni, let's go. In tukaj imamo zadevščine za obkljukati, kaj točno želim nastaviti. Ne? V inštalaciji sem šel v Store Details. Zdaj je čas, da naredim moj prvi produkt. In sicer, ena lepa stvar je, da imamo možnost začeti z enim že pripravljenim produktom, ki bo že pofočkan z kategorijami in vsem ostalim. Tako da nas zelo enostavno, zelo hitro korak za korakom vodi skozi izgled naš, kako zgleda, da ta produkt vnesemo noter. Se pravi, tako imamo možnost izbrati, ali je to fizičen produkt, ali je digitalen produkt, kot pač nek download, ali je pa tako imenovan variable product. Kaj to pomeni? To pomeni, da če imamo, naprimer, nek t-shirt design,
lahko rečemo, da je ta dizajn na voljo v recimo velikostih, kar je en atribut, ali v določenih barvah, kar je drugi atribut. Jaz bom zaenkrat enostaven fizični produkt in šel en korak naprej. Tako, lepa stvar je tale step by step, ki nas še enkrat spozna z WordPressovim urejevalnikom. Torej, ime produkta bo šla sem. Product description je pa zdaj ena stvar, ki jo boste videli, da sta dve. In sicer, če katerokoli spletno stran, ki je trgovina, pogledate, imate najprej en kratek opis in potem link na daljši opis. Ne. Če bi neko grafično kartico mogoče gledali, ne, najprej zelo hiter opis, potem pa pač vse specifikacije itd. itd. Ne. Torej, tukaj je velik opis, ki bo čisto na koncu. Če bom en korak naprej. Torej, simple product je tisto, kar si želim. Če izberem tukaj, da je variable product, bi lahko dodal še barvo, velikost, karkoli. Ne. Če je produkt, ki nima poštnine, ne, se pravi pač nek digitalen produkt, si obkljukam tukaj in ne bo zraven poskušal prišteti poštnino. Videli boste, no, da in poštnina in davki so tudi zelo poenostavljeni, zato ker to dela nek servis na njihovi strani in avtomatsko potem prišteje davek glede na lokacijo kupca. Ne, ker to je zdaj na ravni Evropske unije, da je treba tisti specifičen davek odvajati. Ne. Torej, virtual, ena možnost in downloadable, če imate en file, oziroma nek software, ne, PDF, sliko, karkoli, imate kljukico tukaj. Tukaj je navadna cena. Če je karkoli napisano v tem delu, se pa tista navadna cena prečrta in imate pač dizajn, ne, da je cena akcijska. In tukaj le imate tisti del, ki se pojavi takoj. Ne. Torej, takoj ime, slika, galerija in pa kupi zdaj. Tukaj imamo prvi product image. To je tisti, to je v bistvu featured image, če gledamo iz logike WordPressa, ki se pojavi takoj na začetku in pojavi se v iskalniku, pojavi se v kategoriji, kategorije produktov imamo tukaj, enako kot so kategorije za poste, se obnaša na isti način. In imamo še neke ključne besede za produkte, ki jih lahko recimo uporabljamo. Tole smo oddelali. In seveda, ko ste fertik, ne, kliknete na publish. Ok, še nekaj v tem delu tukaj je product gallery. Ne. Večinoma boste videli, da imajo produkti po več fotografij iz vsake strani. Vse te stvari lahko potem dodajate tukaj. To je glavna fotografija, tista, ki je prva. In pa potem vse stvari, ki so za tem. In vse to mi je všeč, kliknu bom na publish in moj prvi produkt je objavljen. Zaenkrat, ko bom kliknul na moj produkt,
si bomo lahko pogledali, da imam čisto default stran, zato ker še nismo začeli te strani dizajnirati. Ampak lahko recimo takoj tukaj vidimo, kako približno je ta default izgled naše trgovine narejen. Ne? Torej imamo ta povečavo, imamo breadcrumbe tukaj le zgoraj, navigacijo, cena, add to cart, kategorije, ki sem jih izbral, in pa potem še description. Ne? Torej tukaj lahko vidimo, da je to kratek opis in tukaj je potem tisti dolgi opis za tem. Ne? Če bi želel bilo kasneje prebrati, da ni gumbek add to cart prepozno oziroma neviden. Ne? Vrnil se bom nazaj in vrnil se bom nazaj na WooCommerce. Torej spet v WooCommerce admin, kjer mi da vse te stvari na voljo. Naslednja stvar je, da se nastavi, kako boste pobirali denar. Torej, oni default imajo za kreditne kartice ali Stripe, ali pa PayPal. Stripe je eden izmed najbolj razširjenih načinov, kako se pobira denar prek kreditnih kartic, se pravi prek njihovega sistema, da je stvar popolnoma varna. Prav tako PayPal, ne, če želite plačevati s PayPalom, seveda trgovina ne bo dobila nobenih drugih informacij, kot je samo denar. Ne, ne bo nikoli videla vaše kreditne kartice, niti se ne bo mogla shraniti. Ne. Torej, oba sistema sta ločena od vaše strani in to je mogoče tisti del ne, v tej točki. Ne. Če želite imeti trgovino, boste mogli imeti kup stopen več zaščite. Ne. Naenkrat se igrate z osebnimi podatki in to je big no-no. Ne. Mislim, če tukaj izgubite, ne, imate naenkrat osebne podatke, lokacijo, ne, karkoli od vseh kupcev, kar ni najbolj fajn, ne za vas, če se to zgodi, ne za kupce, če se to zgodi. Torej, jaz bom kliknil na PayPal in zdaj bo on namestil in aktiviral en dodatni vtičnik, ki je specifično za plačila z PayPalom. Ok, torej, če bi želel aktivirati, vse, kar moram narediti, je tukaj le, da kliknem Connect to PayPal. Vrglo me bo na drugo stran, kjer bom potrdil, da je moja spletna stran oziroma ta aplikacija lahko dostopa do mojih podatkov in stvar bo povezana. Do teh klasičnih nastavitev bomo prišli v trenutku, ko bomo nastavili še vse ostale stvari, tako da do tega še vse pridemo. Vrnil se bom spet nazaj na WooCommerce. Po vsej verjetnosti zdaj payment ne bo obkljukan, zato ker tehnično nisem nastavil PayPala do konca. Ne. Niti nisem nastavil Stripe-a, niti nič drugega. Lahko bi sicer v nastavitvah za dajmo tole zapret, da mi ne bo skozi težilo. No. Pojedimo nazaj. Torej, naslednji korak, nastavitev davkov. To je recimo ena stvar, ki je bila včasih, ko smo nastavljali te davke,
Takomu kot trpna, ne? Zato ker je bilo treba pač vse te kalkulacije manualno nastavljati in seveda, če je bilo karkoli narobe, si dobil lahko kazen, ne? Zdaj sta to dve rešitvi. Avalaro ne poznam, zato ker niso nobena trgovina ne potrebuje tega specifično. To je bolj namenjeno za, kako bi rekel temu, razviti svet, kjer pač so to potem povezave direktno z Fursom in tako naprej. Ampak tale WooCommerce Tax je dovolj, stvar je brezplačna in vse, kar moram narediti, je, da inštaliram in vklopim, ne. Če ne jemljete davka, lahko to izklopite tukaj. Kliknil bom na Install and Enable. In stvar se bo potem avtomatično propagirala iz podatka lokacije kupca. Torej, to je že narejeno. Nastavil si bom še shipping. In zdaj pri shippingu imam dva podatka. Če bi želel, ne, lahko dodam še nove cone, ampak če grem v Slovenijo, ne, vse, kar moram narediti, je, da si definiram, katere stvari so noter v tej coni, ne. Lahko bi bilo več držav, lahko bi bile ex juga države, ki imajo neko specifično stvar. Ta stvar za shipping se lahko zelo zakomplicira, če to želite, ne. Kup teh dodatkov je specifično za dinamične kalkulatorje. Torej, kalkulator glede na težo produkta. Torej, teža produkta je ena izmed stvari, ki jo lahko vpišete noter v svoj produkt, ne, in potem se stvar avtomatično poveže z enim izmed servisov, na primer DHL, vem, da to omogoča, GLS omogoča, da glede na težo potem on že generira in ceno pošiljatelj oziroma pošiljanja in pa možnost imate potem tudi naprintati tiste nalepke direktno. Jaz bom zaenkrat to čisto na najenostavnejši način, se pravi flat rate, daš 2 evra ali kolikorkoli že, in je stvar poslana. To je potem za vse države, v katere, ki niso vključene tukajle v druge cone. Torej, če tukaj ne date ničesar, pač preprosto ne bo dovolil pošiljanja oziroma pač shipping metode. Nastavitev, kam želimo prodajati, je na neki drugi lokaciji, ki si jo bomo potem pogledali, tako da če samo države, v katere pošiljamo, tukajle napišemo, imamo v bistvu to vse že zaključeno. Spet se bom vrnil nazaj na WooCommerce. In zdaj imamo tukajle še tole Setup Marketing Tools, torej da si nastavimo ali pošiljanje z mail povetom ali Google Listing and Ads. Torej, tudi tukaj imamo možnost, da si Mailchimp direktno nainštaliramo, ampak tole bi vam želel pokazati. Torej, moja trgovina je zdaj nastavljena v Slovenijo in this country is currently not supported. Tako da slovenske trgovine pač preprosto nimajo te funkcionalnosti, žal. Če pa želite, ne, pa change your stores country here, in se bo potem pokazalo v tisti državi, ne pa žal v Sloveniji, do nadaljnjega. Torej, šel bom en korak nazaj.
In če zdaj pogledam moj WooCommerce admin, imam poleg paymentov zdaj v bistvu nastavljeno vse, kar je potrebno, da začnem stvari prodajati. Do tega, do custom homepage-a bomo prišli kasneje. Torej, v trenutku, ko sem namestil WooCommerce, je WooCommerce naredil kup novih page-ov in v te page-e avtomatsko vključil shortkodo, generira vse te poglede. Ne? Torej, imamo pogled v košarici, imamo pogled za stran za nakup, imamo tako imenovani My Account, kjer lahko vidimo vse svoje bivše nakupe in statuse teh nakupov. Potem pa imamo Privacy Policy in pa Refund and Returns Policy. To sta dve stvari, ki jih morate vsaj v Sloveniji legalno imeti, da trgovina posluje. Če teh stvari ne boste imeli, vam lahko tržni inšpektor prilima en lep pozdrav z nekaj številkami in tekočim računom. Tako da vaš refund and returns policy in pa privacy policy je nekaj, kar na čemer morate definitivno delati. Se posvetovati mogoče s kakšnim pravnikom, da stvar pije vodo, da vas ali kakšen zvit možic ne prelisiči, ali pa pač, da nimate kakšnih resnih problemov z državnimi inštitucijami. In pa potem shop je podstran, v kateri pač imamo ta glavni pogled za trgovino. Ne? Torej, ta shop bi lahko bil tudi front page, ne, kar smo imeli prej na voljo. Ta isto stvar lahko naredimo načeloma tudi tukaj le v settings in pa reading, tako da to ni podstran, ampak je kar glavna stran. Torej, shop page ima nek pogled, ko se ga konc koncev tudi pogledamo, ima nek pogled z kategorijami in pa recimo zadnjimi produkti in tako naprej. Ne. Kup enih različnih stvari lahko potem tukaj le dobimo skozi shop, vrnil se bom nazaj na pages. Torej, vse te stvari bomo mi v naslednjem videu predvidevam naredili v Diviju in bomo imeli v Diviju popolno kontrolo v bistvu nad tem, kako zadeve izgledajo in pač creative control nad vsem. Ne? Torej, sistem, ki laufa v ozadju, WooCommerce je varen, redno posodobljen in kvaliteten. Prav tako pač je WordPress redno posodobljen, tako da veste, da imate, kar se te trgovine tiče, varnost, da stvar ne bo luknasta, če jo posodabljate. Ne? Šel bom v nastavitve moje trgovine in se sprehodil zdaj še čez vse klasične nastavitve, kot smo imeli kot smo jih imeli včasih. Ne? Torej, vse te stvari je skozi čarovnika na polno. Naprimer, glede na to, da smo v Sloveniji, je tudi pravilno euro postavil na desno za presledkom in pravilno pikice, vejce in število decimalk. Ena stvar, ki jo znate želeti nastaviti, je, da prodajate samo v določeno državo. Naprimer, če se nočete zafrkavati z davki, date sell to specific countries, Slovenija in to je to. Ne? Ship to all countries you sell to, da ne rabite specifično nastavljati, ne? Torej samo Slovenija in shipping point. Ne? Lepota
tega je, ne, da je default lokacija za kupca, kaj to pomeni, da bo avtomatsko defaultalo na Slovenijo, če bi recimo imel drop-down z državami. Kalkulacijo davkov absolutno želimo in pa tukaj le se lahko izberemo, če želimo uporabljati kupone na naši spletni strani. Ne. Kupone najdete tukaj le pod marketing in pa coupons in lahko blazno enih velik zanimivih kuponov, torej recimo na free shipping ali pa da dobite en ekstra produkt ali pa ne, samo 15% off, karkoli že, vse te stvari so na voljo že v tem base price-u, ki je tukaj noter. Kliknil bom na Save Changes, glede na to, da sem spremenil, kam prodajam, in potem šel tukaj le v produkte. Glavni začetna podstran, ki jo je avtomatsko naredil, je shop. Če bi imel seveda nastavitve v slovenščini, je WooCommerce popolnoma preveden v slovenščino, tako da vse, kar bi mogel narediti, je, da grem tukaj le v Settings General in spremenim jezik moje trgovine. Tukaj le imamo tako imenovan ID, to je eno slikico, ki jo je WooCommerce dodal med moj Media Library, in to je pač ID od te slike, lahko date tudi poln URL sem noter, ne? HTTPS, trgovina, / slika.jpg. Ne? Torej, placeholder image, če ne bom imel slik od produkta, sem jo tukaj le definiramo. Ena stvar, naprimer, ne, je tudi to, da lahko tole vklopite. V tem primeru, v trenutku, ko klikne na Add to Cart, ga vrže v košarico. Ne. Gre za različne načine, kako si predstavljate uporabnika, da dela. Torej, kako uporabnik skoči od ene na... poskušam zdaj le malo boljš povedati. Če želite recimo, da kupi več stvari, ne, ga mogoče nočete vršiti v kart takoj. Ne. Če pa želite, da naprimer samo eno, je pa to en poenostavljen korak, ne, da ne rabi iskati drugih produktov. Na hitro sem pogledal, zato ker sem se ustrašil, da mogoče nimam mikrofona vklopljenega, kar bi bilo po 37 minutah, ker malo brutalna izkušnja. Torej, ker smo v Evropi, ker nismo v Ameriki, imamo kilograme in centimetre, in pa tukaj le imamo še eno zanimivo stvar, če želite, da ljudje puščajo revije na vaših produktih, ne, imate to tukaj, recimo reviews can only be left by verified owners, torej tisti, ki so potrjeno kupili ta produkt v vaši trgovini, lahko pustijo review oziroma še zvezdice puščajo na posameznih izdelkih. Ne. Zdaj pa, če si tole izklopite, lahko pusti samo review in ne zvezdic, če pa date tole, pa potem zahteva te zvezdice še dodatno. Ena izmed stvari, ki jih boste videli, ko boste nainštalirali WooCommerce, je, da dobimo kup enih novih permalinkov za strukturo teh URL-ev, ne? In sicer se skrivajo tukaj le spode. Ne? Torej, category base in pa tag base sta za poste, ne, torej za novičke na naši spletni strani, da je, ne vem, mogoče kategorija, poševnica nekaj in pa ključ, ne vem, tag, ključna beseda, karkoli. Potem imamo pa tukaj tri druge. In sicer product category, product tag in pa product attribute, ne, če bi recimo želeli po barvi
ali pa po velikosti gledati. In pa, kako izgledajo permalinki v trgovini. Ne? Trenutno je product in potem produkt, ne? Se pravi, to je default zdajle, ne? Možno je, da se uporabi trgovino. Ne? Torej, shop, tonk, ponk, tonk, ne? Karkoli že. Skratka, permalinki je so nekaj, kar morate nujno pogledati in nastaviti, da bo stvar lepo izgledala. Tokrat ne bom shranil, ker nisem naredil nobene resnejše spremembe. Pod products in pa inventory. Imate nekaj, kar je zelo fino, če nimate neomejenih produktov na voljo. In sicer vsak produkt, če grem noter v moj produkt in pa v edit product, lahko tukaj le pod inventory rečem, koliko jih imam. Ne? Se pravi, v teh nastavitvah lahko rečem, imam 3. Ne? Oziroma, lahko za naprej nekdo proda, ne? In v trenutku, ko jih boste imeli v trgovini, jih potem pošljete in zaključite na naročilo. Torej, če bo low stock, ne, kar je trenutno nastavljeno na 2, potem bo rekel, ne, samo še nekaj, ne, pohitite, samo še nekaj jih je v trgovini, ne, samo še zadnji, če greste naprimer na ena ali pa mimo vrste, ne, zadnji kos, je to. Ne. In v trenutku, ko najprej pridemo do točke, da sta 2 kosa, ali pa do točke, da je nič kosov, dobite mail sem. Ne? Torej, moj mail, ki sem ga nastavil za trgovino, je zdaj tisti, ki kamer bo poslano tole noter. Potem imamo pa še tole in sicer toliko minut imate možnost, da ko nekdo klikne, ne, če recimo imate dva produkta, ne, ko nekdo klikne add to cart, bo še 60 minut ga držal v kolikor, da ga je vzel. Ne. Torej, ima ga načeloma v košku, ni pa ga še plačal in 60 minut mu ga pusti trgovina, da ima tisti en stok oziroma en produkt in ga ne more noben drug kupiti v tem umestnem času. Še ena zanimivost je tole, da lahko skrijete vse elemente, ki jih nimate trenutno na zalogi, ne, da se preprosto ne pojavijo na spletni strani. In pa imate še to, da lahko piše skozi, koliko jih imate, lahko piše samo takrat, ko jih imate malo, ne, ali da nič ne piše. Ne. Vsaj to, no, only 2 left in stock, oziroma only, ne, x left in stock, oziroma v slovenščini, če bi preklopil na slovenščino, imate vse te stvari tudi prevedene note. Ne. Samo še, mislim, da je x kosov ali nekaj takega. Če boste prodajali fajle, ne, imate tukaj način, kako on, kako bi rekel temu, zakurbla download. Torej, kako on brskalniku pove, da mu bo serviral file. To zna biti včasih problemno, tako da je tukaj pač ta možnost. Meni je Force Downloads čisto kvalitetna rešitev. In pa potem imamo te dve, ne, opcije, ne, se pravi, pač access restriction je to, da ne more kar vsak potem tistega fajla dol potegniti, ne, da vsaj zahteva, da se uporabnik prijavi. In preko Force Downloads, kolikor se spomnim, spletna stran niti ne pove,
kje ta datoteka je. Tako da jo v bistvu datoteko avtomatsko generira iz enega PHP fajla, tako da ni recimo nekega fajla, ko ga kupac downloada, da bi bil, ne vem, spletna stran.com /file/file.zip. Ne? Torej, to je kar kvalitetna stvar. In pa tukaj imate še nekaj zanimivosti, se pravi, vsakič, ko bo katerkoli file dol potegnen, ne bo še en unique string, tako da mogoče lahko vidite, ne, kdo je bil tisti zlobnež, ki je potem delil datoteko. Ne. Obstaja tudi kup drugih modulov, ki se jih potem doda v WooCommerce, in sicer naprimer za PDF-je, da watermarka PDF, kaj to pomeni, da recimo ime kupca, pa telefonsko številko ali pa email kupca shrani znotraj PDF-ja, ne, tako da se ga vidi recimo na prvi strani, in to naprimer kolikor toliko ljudi, ki ne zna PDF-jev pač editirati, odvrne od tega, da bi stvar delili. Torej, v zavihku tex imamo avtomatizirane davke, ki se generirajo direktno glede na lokacijo, tako da se z temi podatki ne rabite igrati oziroma se niti ne morete, dokler si jih ne izklopite. Ne. V trenutku, ko pa si disablate, pa lahko potem recimo definirate, kako se davek generira. Tukaj je zelo, zelo hitro, zelo zakomplicirano, tako da se tega ne bom kaj veliko dotikal, niti ker nisem računovodja in me to popolnoma nič ne veseli. Pri zavihku shipping imate zdaj možnost to, kar smo gledali prej, ne? Torej, da imate cono in da imate potem različne načine, torej metode pošiljanja. Ne? Če nekaj še iščem, to je vse v redu, shipping classes. Ne, nekaj, kar iščem, so očitno odstranili. Dobro. Če grem v payments, lahko tukaj poleg PayPala, ki sem ga nastavil, oziroma ne, imate možnost še dodatno, še Stripe paymente, oziroma tukaj le pod extensions imate ogromno enih drugih stvari na voljo, ampak tukaj imate še dve stvari, kar ste tipični za slovenske trgovine, da imate direct bank transfer, se pravi plačilo po predračunu, in pa cash on delivery, torej plačilo po, kako pa je že slovenski prevod, po dostavi, nekaj tanzga. Skratka, če izberem cash on delivery, si lahko tukaj le vklopim to, ne, in se avtomatsko doda kot možnost plačila, in pa tukaj le, če gremo v direct bank transfer, pa recimo tole enable, če grem v setup, imate tukaj le spodaj podatke, ki jih želite. Ne, tukaj date še nekaj navodil, prosimo, plačajte račun takoj, zdaj, brez. Ne, torej, tukaj ime firme ali pa posameznika, SIP6, bla bla bla, account number, ime banke in pa vsaj še IBAN. To je tistih 5, 4 ali 5 črk in številk, spravi interna, mednarodna koda od banke. Torej, vse to, kar je tukaj enabled, si bo lahko kupec izbral v, na točki checkout.
Potem pa imamo accounts and privacy. Torej, tukaj imamo zdaj mi možnost, da omogočimo guest checkout, ne, torej, da uporabnik ne potrebuje biti prijavljen, da dostopa do, da izvede nakup. Ne. Mislim, da imajo to praktično vse trgovine, kar je lepo, zato ker se ljudem načeloma ne da čist za vsako neumnost delati računa in potem pač to kot en dodaten možno, ena dodatna možnost upada, če si recimo ne, če recimo ne uporabljate istih gesel povsod, ne. Torej, allow customers to place order without an account je cool, meni je to na vsaki trgovini pač odlično. In pa pač tukaj lahko dovolite, da zgenerira automatično račun, se pravi, oni bodo potem imeli dostop do WordPressa samega, ne. Imeli bodo sicer nekaj dosti, dosti manj backenda, zato ker bo v bistvu na frontendu, na frontendu my account, ne, in jih bo tudi redirektalo na tisto, tako da tehnično administracije niti ne bodo videli. Je pa potem še tole, ne. Torej, to je nekaj, kar, v kar se še nisem veliko poglabljal, odkar je GDPR, torej lahko zaprosi za izbris računa in potem tukaj potem vse podatke lahko se izbriše iz te trgovine. Potem imate pa še to, data retention, torej koliko časa bo za posamezne stvari, koliko časa jih bo ohranjal v sami trgovini. Ne, recimo cancelled orders, failed orders, inactive accounts, ne, je nekaj pač po nekem času pa se, se tehnično lahko zbrišejo, če bi to želeli. In pa še v zavihku emails imate dostop do vseh, vseh emailov, ki se pošiljajo avtomatično skozi trgovino. Ne. Torej, tiste tri, ki sem jih prej rekel, new order, cancelled order in pa failed order, dobite po mailu. Vse ostale maile pa dobi tisti, ki je stvari kupil na vaši spletni strani, ne, v trenutku. Hvala za nakup, tralala, ne, vaš nakup je bil poslan, ali pa pač pošljite milijone evrov na naš naslov in vam bomo poslali nič. In pa še ta zadnja stvar, integracija, če recimo uporabljate za geolokacijo, imate tukaj le API, nič, ne bo se vam veliko krat zgodilo, zato ker mislim, da MaxMind niti ni pocen. Potem imamo pa tole, še zadnja stvar, preden zaključimo z tem videom. Torej, tukaj imate možnost vseh, vseh stvari, ki so vam na voljo kot doplačila za vašo trgovino. Ne. Recimo, to, kar sem prej govoril za DHL, lahko sprintate direktno iz trgovine, imate možnost za tracking produktov, ogromno možnosti je, da vašo trgovino razširite. Je pa potem seveda možnost tudi iz kakšnih drugih, kako bi rekel temu, marketplaceov, kot je recimo Envato, lahko tudi tam pač kupite kar nekaj modulov za WooCommerce, večinoma enako funkcionalnih, ampak zaston, mislim, ne, zaston ceneje. Pač, seveda, ne, določene stvari so kar drage, oziroma zelo hitro se stvar sešteje na nek hud cash, ne.
da trgovina več ni tako poceni, kot v resnici je bila. Na takih točkah, ne, WooCommerce, Booking, bi lahko recimo tudi pogledali. Idemo pogledati na Marketplace. In sicer imamo tole, tole. Ja, ne, naprimer Booking iz $250 na leto lahko zmanjšamo na $29 za, mislim, da tudi na leto. Kolikor pač ima posamezen produkt možnost, če gremo pogledati tele, torej za naslednjih 12 mesecev supporta imate še $9. Na 250, 9 pa se kar malo pozna na tele stvari. Skratka, če pogledate zdaj na levo stran, no, v trenutku, ko ste inštalirali WooCommerce, boste imeli tukaj teh 4 bloke nastavitev preko Analyticsa. Res lahko pridete globoko v pogled, kaj se kupuje, kdaj se kupuje in tako naprej. Pod marketing lahko žal v Sloveniji ne delujoče tole, ampak lahko uporabljate kupone pod zavihkom products, lahko vse te produkte in pa potem nastavitve svoje trgovine lahko upravljate tukaj. V naslednjem videu pa bomo si pogledali, kako zdaj to našo lepo spletno trgovino zdizajniramo v